Lepo pozdravljeni. Obeta se politično pester teden, v katerem bi utegnilo postati jasno, ali ministrici Dominika Švarc-Pipan in Emilija Stojmenova Duh po domnevno spornih poslih njunih ministrstev še uživata podporo premijeja Roberta Goloba. Premijer Golob je od Švarc-Pipanove, ki je doslej zatrjevala, da ne namerava odstopiti, prejel poročilo o postopku nakupa, a pričakuje njegovo dopolnitev. Razjasnitev vseh okoliščin pa pričakujejo tudi v ministričini SD, kjer napovedujejo, da bodo ob ugotovljenih nepravilnostih odločno ukrepali. Poslanci naj bi podporo že odrekli. Ministričin položaj bi bilo namreč še posebej težko obraniti v primeru razprave ob interpelaciji, ki so jo že napovedali v SDS. Kakšna bo usoda obeh ministric, bi utegnilo bolj jasno postati že danes, ko premijeja Goloba na redni seji državnega zbora čakajo poslanska vprašanja o obeh vladnih nakupih. Že tretji teden se nadaljuje zdravniška stavka. Sindikat zdravnikov in zobozdravnikov Fides in vladni pogajalci naj bi se danes znova dobili na pogajanjih. Fides je sicer v petek ob koncu drugega tedna stavke ugotavljal, da jim vlada ni ponudila nič takega, da bi zadovoljila vsaj delu stavkovnih zahtev. Danes so na zborih stavkajočih, ki so potekali v nekaterih zdravstvenih ustanovah, razkrili število umikov soglasi za nadurno delo, ki so jih zbirali v minulem tednu. Danes smo se ponovno zbrali na zborih v velikem številu zdravnic in zdravnikov, tako članov Fides kot ne članov Fides. Že zdaj, pač v preklicu soglasji preštevamo, ampak že danes lahko rečem, da jih je krepko čez polovico. Zdravniki predvsem poudarjamo, da želimo delati z manjšimi obremenitvami. Pod evropski direktivi to je 8 ur na dan, 40 ur na mesec in ne več kot 16 ur skupaj. Bo se država oziroma vlada morala zelo potruditi, kako bo ponudila konkurenčne delovne pogoje za to, da bo privabila in ohranila zdravnike, v tem primeru zdravnike, to, ampak nasploh vse zaposlene v javnem zdravstvu, zato da bo marsikje lahko zgolj potekalo nujno zdravstveno varstvo. Zavržena je trditev, da se nam gre samo za plače in nesorazmerja. V resnici so naše zahteve zgolj jamstvo in zaveze od te vlade, da bo se za ta zdravstven steber dejansko potrudila in to za zdravstven steber, ki ne samo za zdravnike, ampak za vse. Da to ne bo še naprej da ne bo to še naprej zavlačevanje in sprenevedanje oziroma prazne obljube kot do sedaj. Zaposleni na večini upravnih enot po državi so danes začeli tridnevno stavko. V tem času bodo zagotavljali najnujnejše storitve, ponekod bodo zaprti krajevni uradi. Zahtevajo primernejše plačilo za svoje delo. Opozarjajo pa tudi na preobremenjenost zaposlenih na upravnih enotah na nekaterih oddelkih. Sindikat, ki je v stavki in razlogih za njo podrobno spregovoril na današnji novinarski konferenci, vladi sporoča, da je bilo 5 let nikoli izpolnjenih obljub več kot dovolj. Poglejmo. Vemo, da se v bistvu nič ni spremenilo, ker pač naši vrli gospodje z ministrstva za javno upravo, s tem v prvim vrsti mislim službo za upravne enote in tudi samo vodstvo ministrstva, ki nam že praktično od lanskega junija obljubljajo nebesa na zemlji, kako bojo pač uredili to kadrovsko in materialno stisko ter prostorsko stisko uslužbencev upravnih enot širom Slovenije. Seveda so pri tem najbolj občutljive upravne enote, največje upravne enote, ker se praktično na njih zliva največje število tujca in tudi drugih prosilcev za razno upravna dovoljenja. Do pred par dni nismo dobili prav nobenega konkretnega predloga strani ministrstva za javno upravo, s čemer to ministrstvo, žal mi je, da povem, izkazuje nek podcenjevalen odnos do zaposlenih na upravnih enotah. Predstavniki ministrstva so že leta in leta obveščeni o raznoraznih težavah na vseh upravnih enotah, ne samo na teh dveh največjih v Sloveniji, v Ljubljani in Mariboru, ampak na vseh. Premakne se pa nič, stanje se ne izboljšuje, tako lahko tudi povemo, da se stanje od novembra pa do danes na upravnih enotah, kar se
tiče števila zaposlenih, kar se tiče plač, kar se tiče konec koncev prihodov novih zaposlenih, ni izboljšalo. Vlada premijeja Roberta Goloba in stranka Svoboda tudi letos izgubljata podporo volivcev. Vlado podpira manj kot tretjina vprašanih. Daleč največ javne podpore ima največja opozicijska stranka SDS, največja koalicijska stranka Svoboda zaostaja za skoraj 10 odstotnih točk. Javnomnenjska anketa, ki jo je za Pop TV izvedla Mediana, še ugotavlja, da če bi bile volitve v nedeljo, bi SDS obkrožilo 23,4% vprašanih, kar je sicer 1,5 odstotne točke manj kot decembra. Največja koalicijska stranka Svoboda ima 13,7% podpore, decembra 15,6%. Delo vlade podpira 30,8% vprašanih, ne podpira je 54,8%. Še manj podpore ima državni zbor, ki ga podpira 21,3% vprašanih, 59,3% pa ga ne podpira. Evropska poslanka Romana Tomc je podpredsednico Evropske komisije Vero Jourovo ponovno opozorila na zaskrbljujoče dogodke na RTV Slovenija. V pismu je opozorila, da sedanje vodstvo nadaljuje s preganjanjem novinarjev. Tistim, ki so jih v začetku leta poslali na čakanje, so zdaj občutno znižali plače. Evropska poslanka je izrazila zaskrbljenost glede selektivnega ukrepanja, ki kaže na politične motivacije. Komisarko Jourova postavlja pred dejstvo, da je bilo njeno zauzemanje za načela pravne države in novinarske svobode v času prejšnje slovenske vlade večje kot sedaj. Izpostavlja tudi njen molk glede teh putinističnih čistk v Sloveniji in na Poljskem, ki jih izvaja liberalna vlada s skrajno levimi elementi. Romana Tomc poudarja, kako pomemben je odziv Evropske komisije pri preprečevanju popolne podreditve javne radiotelevizije. Poglejmo še vreme. Nad večjim delom Evrope je obsežno območje visokega zračnega tlaka s središčem nad vzhodno Evropo. V višinah se nad našimi kraji zadržuje suh in razmeroma topel zrak. Danes in jutri bo precej jasno. Več pa v vremenski napovedi. Danes bo jasno, zjutraj in dopoldne bo po nekaterih nižinah megleno. Najvišje dnevne temperature bodo od 7 do 11, v notranjosti Primorske do 13 stopinj. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj in dopoldne bo po nekaterih nižinah megla. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 8 do minus 4, ob morju okoli minus 1, najvišje dnevne od 6 do 11 na Goriškem in v Vipavski dolini do 13 stopinj Celzija. Nad večjim delom Evrope je obsežno območje visokega zračnega tlaka s središčem nad vzhodno Evropo. V višinah se nad našimi kraji zadržuje suh in razmeroma topel zrak. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Nasvidenje.